Pozdravljeni, dragi ljubitelji in spoštovane ljubiteljice futsala. V 11. oddaji je napočil čas, da se je edina prvoligaška ekipa, ki še ni imela zmage, ajdovski Kiksi, prebudila. Na domačem srečanju so ugnali Benedikt. In če se na dnu dogaja, na vrhu po tem krogu ni sprememb. Seveda si bomo pogledali, kaj se je dogajalo tudi v drugi ligi. V rubriki Halo Tujina smo poklicali Alena Fetiča, ki je staknil neugodno poškodbo, a še predvsem sledi selitev v Škofjo Loko, kjer smo obiskali tamkajšnji stripi. Leto dni premora si je vzela članska zasedba škofjeloškega stripija kluba, čigar korenine segajo v 80. leta prejšnjega tisočletja. Razloga pa verjetno ni treba navajati, kot pri večini, je bila tudi pri stripiju kriva osiromašena blagajna. Z lansko sezono smo se še prijavili v drugo ligo, ampak smo žal, še preden je bil razpis, zunaj se odločili, da ne gremo naprej, ker smo imeli finančne težave oziroma par velikih sponzorjev in pa glavni sponzor oziroma generalni sponzor so odpovedali in davke pa je pobrala članska ekipa. Ni res to, kar se govori v krog oziroma se sliš po raznih krogih, da smo se med sabo skregali in da zaradi tega ni bilo članske ekipe, ampak enostavno, če ni financ, ne moreš delati. A je bila kljub manku članske ekipe sezona izjemna. Selekcija v 19 je osvojila naslov državnega prvaka. Selekcija v 21, v kateri letos ni več uradnih tekmovanj, pa je končala v polfinalu. Vedeli smo, da v letošnji sezoni bomo naredili vse, da se člani vrnejo. Mačke nam je, kar se financ tiče, šlo na roko to, da ni selekcije v 21, ampak po drugi strani pa dosti slabo, ker jo ni, ker smo na ta način veliki igralcev pustili ob strani, ker pa zase žal ni prostora. Imamo samo domač kader, nobenega tujca, če lahko tako rečem, vsi so fantje tle iz Škofje Loke in okoliških vasi mest. Z novim imenom so se okrepili tudi na trenerskem mestu. Pripeljali smo trenerja, Sedana Darevića. Moram reči, da mi je zelo všeč to, da je on tukaj, ker, kakor se verjetno tudi v zadju sliš, skozi ima nekaj za prepon na to, kar fantje delajo in na ta način lahko fantje sam napredujejo. Kako je z vidika gledalcev? Lani na tem finalu v 19-ih je bilo precej, polna dvorana do zadnjega kotička. Kako je letos? Odvisno. Od tekme do tekme, od dneva do dneva, ali je zunaj lepo vreme, ali pač ni, ali je slučajno kakšna velika tekma po televiziji, karkoli, vse to vpliva na obisk. Je nekaj teh stalnih navijačev, ki pridejo pogledat, ampak smo pa že v preteklih sezonah ugotavljali, da z uspehi oziroma z dobrimi igrami pride tudi več gledalcev. Na U19 se že nekaj navadili, na članih pa še mačke moramo navaditi, ne, da pač tudi oni znajo dobro igrati in da tudi oni bojo tudi pred polno dvorano lažje igrali. Napredek in načrtno delo torej sta vodilo stripija, ostalih rezultatskih pritiskov ni. Čeprav je v športu vselej tako, da morajo biti cilji visoko postavljeni. Kar se pa članske ekipe tiče, pa seveda, če ne v tej, pa v eni izmed naslednjih sezon, želimo končno prijeti v to prvo ligo, ne bomo pa ničesar prihitevali. Pač, ko bomo zmožni, bodo tudi rezultati to pokazali in bomo šli naprej. To, da smo zdaj par tekem dobro odigrali, še zmeri ni garancija, da bomo tako tudi nadaljevali, ampak stremimo pa spet k temu, ne, da bi. Kar je cilj seveda vsakega kluba v Sloveniji, pa tudi kjerkoli druge, pač vsi si želijo nekaj napredka. Če bi rekel, da se zdaj borimo za peto mesto v drugi ligi, pa je vse en, če mi ni tukaj. No. Nadaljujmo kar v drugi ligi. Poglejmo si rezultate zadnjega kroga. Le ena ekipa je slavila v gosteh in sicer Ptuj, ki je, kot bomo videli, premagal stripi. S preobratom, že v prvi minuti so zaostajali, so slavili igralci Tomaža Trcka proti Dobrepolju. Velike Lašče so doma suvereno 9-1 premagale Oplast, v nedeljo pa sta bili še dve tekmi. Mlinše so 5-5 remizirale s Kebljem pizzerijo Salama, na obračunu novincev pa so bili boljši igralci Zavasa. Vrhničani so se tako povzpeli na drugo mesto, na prvem je še vedno Tomaž, tretji je Kebelj, četrte pa Mlinše. 10 točk sta zbrala Stripi in Gorica, 9 Dobrepolje, 7 Ptuj, Velike Lašče in KMN Oplast Kobarid B pa imata 6 točk.
kot smo že v uvodu dejali, v prvi ligi smo dočakali prvo zmago Kiksov na tekmi, ki bi lahko že odločala o drugoligaški usodi, so premagali Benedikt 3-2. Kozli so v končnici srečanja strli odpor žilavih Litijanov 6-4 je bilo, minimalno zmago pa je vpisal tudi Remax na štajerskem derbiju. Tekma Puntarja in Bronxa se je končala suvereno zmago upornikov. Na lestvici je edina sprememba skok Puntarjev mimo Bronxov. Na vrhu je še vedno Oplast, ki je to pot počival s točko zaostanka, mu sledi Remax Maribor, Dobovec pivovarna Kozel je tretji, 3 točke manj pa imajo potočje projektiranje Sevnica in Litija. Zadnje mesto Benedikt ima sicer boljšo razliko v golih, si delita Kiks in prav omenjeni Benedikt. Pred srečanjem dna je trener Benedikta Darko Križman dejal, da so Ajdovci favoriti, a verjetno ni vedel, da bodo nastopili z izjemno pomlajeno zasedbo. Kapetan Primorcev je bil 21-letni Sluga. Že po 14 sekundah rekord letošnje prve lige je padel prvi gol, ki ga je prav po podaji Sluge dosegel Žonta. Začetek Kiksov je bil torej sanski. A zdaj je bilo treba zdržati nalete Benedikta, to je bila prva nevarna akcija gostov v modrem, v naslednji priložnosti pa se je znašel Sluga, ki je z levico za las zgrešil cilj. Kiksi so se branili in večinoma poskusili s protinapadov, Benedikt pa je s težavo prihajal do izdelanih akcij. V 18. minuti je vendarle podajo v sredino izkoristil Damiš in ekipi sta bili poravnani pri 1-1. V prvem polčasu je sledila še ena velika priložnost. Klemenčič se je otresel svojega branilca, a zadel le okvir vrat. V zadnjih sekundah pa je z lepega položaja udaril Senekovič. Kodrič je bil na pravem mestu. Nadaljevanje je bilo po željah Benedikta. Takoj v prvi minuti se je začetek protinapada Kiksov spremenil v zrelo priložnost, ki je Klemenčič ni zapravil. Zadetek bi lahko pomenil končni udarec za mlade Kikse, ki pa so pogumno nadaljevali. Še enkrat jih je rešil Kodrič, potem pa je Česnik s protinapada zaposlil tudi čuvaja na nasprotni strani. V 28. minuti smo videli prvi zadetek med elito 18-letnega Ignjatoviča, ki je izkoristil napako obrambe in na veselje približno 100 gledalcev izenačil na 2-2. Na krilih remija so Ajdovci iskali zadetek zmage, Sluga sprva ni bil uspešen. Svojo priložnost pa je v zadetek spremenil Česnik in tako zrežiral preobrat. Benedikt se ni odločil za igro z vratarjem, čeprav so zaostajali, blizu je bil Klemenčič, ki je še drugič zadel vratnico. Po prekinitvi in v igrani akciji pa je obramba rdečih le razčistila. V zaključku tekme še ena obramba vratarja Benedikta, srečanje pa se je končalo s 3-2 za Kikse. Borili smo se, tako kot oni. Mislim, da imeli smo vsi približno enako šans. Sam dan se šli nam več noter in zaslužene 3 točke. Podobno kot v lanski sezoni sta se tudi tokrat v Luknji srečala Remax Maribor in potočje projektiranje Sevnica. Domačini so povsem prevladovali, Sevničani niso uspeli na nasprotnikovo polovico. Kaj šele, da bi ogrozili Puškarja in v 4. minuti so vijolice povedle z golom Fiderška. Beli so se na to le opogumili, drobneje poskusil dvakrat, ob drugem udarcu je Puškar žogo poslal v kot. Mariborčani so držali svoj tempo, nekaj sreče je zmanjkalo Čehu, žoga je zadela vratnico, na to pa je sicer močan strel, ki je šel preveč po sredini, branil Govekar. V naslednjih minutah so se vrstili streli, ki niso končali v golu. V 15. minuti pa so Sevničani izpeljali hiter protinapad, ki bi končal v mreži, vendar je izjemno obrambo uprizoril Puškar.
prvi vratar slovenske reprezentance, je na to imel tudi nekaj sreče, drobne je le skomignil z rameni, na to pa je bil vendarle čas za sevniško veselje. Prodor Škoriča se je končal zadetkom. V naslednji minuti, 16. je bil Totoškovič spreten v kazenskem prostoru in Remaks je bil še drugič na tekmi v vodstvu. 17. zadetek za nekdanjega igralca Litije, ki je na to dosegel še enega, a še med tem je bil odločilen Puškar. V zadnji minuti prvega polčasa pa, kot smo dejali drugič, Totoškovič ekipi sta na odmor odšli pri 3-1, čeprav bi lahko bilo tudi 3-2. V drugem polčasu je sprva Govekarja ogrel Čeh, nato je mariborska sedmica stresla vratnico. To res ni bil večer za mladega reprezentanta. Vztrajnost se ni poplačala niti Filekoviču, tudi on je zadel le okvir vrat v najboljšem trenutku, rumenih pa so zadeli gostje. Bliskovit protinapad, gol pa bomo pripisali Fidršku, ki je žogo pospravil v svoja vrata. 8 minut pred koncem tekme je zadnji gol na srečanju za gostitelje dosegel Buzeti, a do konca so se varovanci Džafiča še tresli. V 38. minuti je namreč Škorič uspešno izvedel 10 metrovko in tako postavil končni rezultat 4-3. Več izkušenj imajo, so starejši igralci, imajo Mileta, ki umiri igro, zna voditi igro in pač prevladuje tukaj, ker dobijo dobre žoge, pa dobro znajo zaključiti. Mi pa tega pač nimamo, so malo manj izkušeni igralci in rabimo kilometre. Prvi polčas smo odigrali, po mojem najboljši polčas v sezoni. Mogli bi zabiti vsaj 3-4 gole. V drugem polčasu pa ja, zadnje minute si naredimo samo težje z fauli. Vsako tekmo se nam to dogaja, da izkoristimo vse 6 faulov in 4-3 na koncu. Poglejmo si, kaj se je dogajalo v drugi ligi. Stripi ekipa z najboljšim napadom, to so potrdili tudi na tokratni tekmi proti Ptuju, pa ni bila tako zbrana v zadnji liniji. Po vodstvu so se namreč začele pojavljati napake, prvo je izkoristil Krajnc. Kurenti so v vodstvo prišli v 17. minuti. Nato pa nova velika napaka v obrambi. V 20. minuti je bilo 3-1. Najlepši zadetek srečanja je vpisal Langerholt. Peto je znižal na 3-2, nič ni pomagalo, če so se v zadnji liniji dogajale gromozanske napake. Končni rezultat je v zadnji minuti in prekinitvi postavil Česen. V Zagorju pa sta se srečala Mlinše in Kebel pizzerija Salama. V tretji minuti so res da do vodstva prišli gostitelji, vendar je na to sledil monolog nasprotne zasedbe. Friedrich, Hren, Augustin in nato še enkrat Friedrich so pripeljali pico peke do prednosti 4-1. A v drugem polčasu smo videli nov preobrat in skoraj neverjeten povratek, saj so domačini uspeli nadoknaditi 3 zadetke. In tako se je tekma zaključila s 5-5.
Posočje so Bronksi prišli brez kapetana Hrvatina, manjkal je tudi občasni reprezentant in prvi strelec ekipe Zajc. Puntar je v sponu, kar je dokazal tudi v uvodnih minutah tokratnega srečanja, ko je streljal Vidič. To je bil odgovor Bronksa, ki je imel protinapad za vodstvo, vendar je Logar zaklenil vrata. V sedmi minuti je Kos našel Rutarja, ta pa je bil hitrejši od Kocjana in Puntar je povedel. Prvo tekmo so Puntarji izgubili, tokrat so se odločili, da Bronksom vrnejo z obrestmi. Prikazali so živahno igro, Kocjan je posredoval po strelu Vidiča. Vratar Modrih pa je imel nekaj manj dela po poskusu Kraglja, žoga mu ni zbežala med nogama, se je pa to zgodilo v 14. minuti, ko je zadel za Lašček. Puntar je bil na letu, minuto kasneje je bil spreten, ko suporniki so se še tretjič veselili, Bronksi pa niso dali vtisa, da bi se lahko vrnili. Težavo so organizirali napad, njihovo glavno orožje so bili proti napadi, Puntar pa je igral poletno. In pred odmorom bi lahko še povišal. V drugem polčasu se je v vratih Puntarjev priložnost našla tudi za mlajšega Logarja. Za Lašček ni uspel v gol pospraviti podaje Vidiča, je pa zato Kragelj poslalo mu Kusterleta zadev še na tretji tekmi za povrstjo. Začetek akcije za peti gol je strel Čujca, ki je vztrajal skupaj s Kosom in na koncu zadev z levico. Častni zadetek za Bronkse je dosegel Depanger, do konca je manjkalo še 9 minut. Proti vratom Logarja smo na to zabeležili še en nevaren poskus zakončnih teniških 6-1 pa je poskrbel Volarič. Puntarji so tako preskočili Bronkse tudi na lestvici. V letošnji sezoni je Alen Fetič dobro opravljal svojo nalogo pri Splitu, ki je po polovici prvenstva na drugem mestu tik za rivali iz Zagreba. Seveda, pol sezona je končana, 10 zmag, en poraz od glavnega konkurenta oziroma nacionala, ampak konc konca moramo biti zadovoljni s tem rezultatom. Dolga je šla sezona, seveda so se in misli usmerjene k reprezentanci, da bo klub malo počakal, ampak v končni fazi mislim, da s to pol sezono moramo biti zadovoljni. Na to pa je za Fetiča, ki je v prvem delu sezone dosegel 4 prvenstvene gole, prišla neljuba poškodba. Neugoden udarc, zvečer je bilo še vse, dajmo reči, mislim, da je samo udarc, ko se zjutraj zbudil, bilo natečeno, malo je bilo vsak kakšni paru na prstu oziroma palcu, tako da sem povedal, da to njih ni samo udarca, ne vem, kar se rekel, oziroma skupam mislil, da bi šel slikati oziroma en kanc naredi. In potem sem videl, kaj in kako je in srečo, lahko bi se zgodilo še hujš. Vse skupaj ob nepravem času bi lahko rekli, saj Slovenijo čakajo kvalifikacije za svetovno prvenstvo. Če bo vse normalno, če bo vse po sreči, ker sem zdaj nisem dotaknil žog, je že, da mora reči, kakšnih 12-14 dni. Tako da reči, že čutim, da je tudi bolje, tudi med hojo in vsem, da ni nekih bolečin, ampak, kolikor sem rekel, mislim, na konci tega tedna bom začel že počasi samo laufati oziroma teči. Mi na to postopoma žogo tudi delati in se pripravljati tudi
individualno za kvalifikacijo za svetovno. Verjamem in vem, da se bom 100% potrudil, oziroma 150% potrudil, da se bom vrnil, koliko je treba in da bom svoj del doprinosa reprezentanci. Alenu Fetiću veliko sreče in naj gre okrevanje po načrtih, poglejmo pa si še, kako gre preostalim našim. Ekipa Nejca Hozjana vodi v italijanskem prvenstvu. Nekdanji puntar dobiva priložnost blesti pa v mladinski selekciji U21. Precej slabše gre Kristjanu Čujcu z Luparensejem pred zadnjo ekipo prvenstva. Podobno gre v tretji ligi slabo tudi Adriatiki, ki je visoko izgubila zadnji dvoboj in je na 8 tekmah zbrala le 2 točki. Bolje pa kaže Dejanu Bizjaku in Izerniji. O Alenu Fetiću smo že govorili, Igor Osredkar pa je z nacionalom po prvem delu prvenstva prvi. Na zadnji tekmi je naš kapetan dosegel tudi zadetek. Več o vseh naših nogometaših v tujini pa si lahko enkrat na teden preberete tudi na spletni strani www.futsal.si. Litija je po gostovanju pri Puntarju odigrala še eno tekmo daleč od svoje dvorane, odšla je k prvakom Kozlom. Srečanje se še dobro ni začelo, ko je takoj padel prvi gol, dosegel ga je Hasanbegović. Izkazalo se je, da je bil to večer Vrabla, prvič mu je pot zaprl sever, Litija je izkoristila vse svoje priložnosti, Vrhovec je zatresel za 2:0, morda je bil nemočen. V prvem delu igre je litijska obramba delovala suvereno, tako da tudi po naslednjih 3 poskusih domači niso prišli do zadetka. Potem pa je prav strel z razdalje obrodil sadove, tik pred severjem je žogi smer rahlo spremenil Vrabel. V 18. minuti so Kozli znižali, do konca polčasa pa sta padla še 2 gola, po vsak na eni strani. Še pred tem pa nekaj zgrešenih priložnosti. 3. gol za Litijo je zakuhal Mordej, ki je preigraval, Jelić je bil ustrajen, Litija je bila spet v prednosti +2 ali nekaj sekund. Tako so Kozli izvajali z sredine, Marot je bil spreten na desnem krilu, v sredini našel Vrabla, ki je bil hitrejši od severja. Prvih 7 minut nadaljevanja nismo videli zadetka, nato pa je mojstrsko stresel mrežo kdo drug kot še tretjič ta večer Vrabel. Igralec je pred tem v prvenstvu dosegel le 2 gola, na nocojšnji tekmi pa kar 4. Kroflič je nato zgrešil z ugodnega položaja, je pa Kordiš izkoristil igro na zmago Litije, ki je imela prazna vrata. Nekdani član Ekstrema je nato dosegel še 5. zadetek za črno-bele, ki so pobegnili na 2 gola prednosti. Pet minut pred koncem je Ročna izsilil prekršek, sledil je udarec 10 metrov, ki ga je isti igralec natančno izvedel. Litijska sedmica je na preizkušnjo še enkrat spravila Mordeja, ki se je zadnjimi močmi rešil. Na drugi strani se je izkazal še Sever. Prodiral je Kroflič, odločitev pa je padla v zadnji minuti. Prazno mrežo je zatresel Vrabel, dosegel 4. zadetek in Kozlom podaril zmago 6:4. Naslednji teden ni prvenstvenih tekem, saj se igra pokal Terme Olimpija, na sporedu so prva srečanja četrtfinala. Remaks bo v svoji dvorani pričakal Mlinše. Litija odpotuje v Kobarid, obračun vzhoda bo v Benediktu, kjer bo igral Dobovec Implan, Bronxi pa v dvorani Burja sprejemajo 3. ligaša Sleman. Toliko za danes, hvala, ker ste bili v naši družbi in se vidimo naslednji teden.